Ožijo. Sem v Šparu, kjer nabiram sestavine za današnji kuharski izziv naših mladih kuhoznalcev, ki svoje kuharske mojstrovine ustvarjajo kot del projekta Kuhna pa to, ki ga Špar podpira že 6. leto. Danes se odpravljamo v Škocjan. Ampak ne v tistega, kjer so jame, ampak na Dolenjsko, v Škocjan, kjer nas čakajo naši kuhoznalci. Danes smo jim pripravili prav poseben izziv. Kuhali bodo podgursko pristavljenko in pa gorjanski poteček. A še niste slišali za te dve jedi? Jaz tudi ne, ampak vem, kdo nam lahko pomaga. Evala, sem na osnovni šoli Frana Metelka v Škocjanu. Danes nam bodo naši mladi kuhoznalci pripravljali dve posebni tradicionalni jedi, podgursko pristavljenko in gorjanski poteček. Čaka nas torej podgurska pristavljenka, ki je značilna dolenjska zelenjavna enolončnica. Za konec pa se bomo posladkali s potečkom iz skute, smetane in koruzne moke. Preden pa začnemo s pripravo teh dveh jedi, pa prosim obe ekipi, da se predstavita. Prednost bom dal dekletom. Dekleta, vaša skupina se imenuje... Najboljših pet. Najboljših pet. Fantje. Škocjanski šefi. Ekipi ste spoznali, zdaj pa pravila igre. Vas zanimajo? Ja. Ok. Seboj sem vam prinesel dve šparovi košarici. V vsaki se skrivajo potrebne sestavine za pripravo pristavljenke in potečka. Skrivam pa vam še nekaj dodatnih sestavin, ki lahko vaše jedi ponesejo na še višjo raven. Da pa jih dobite, morate pravilno odgovoriti na vprašanja, ki vam jih bom postavil med kuhanjem. Torej, najboljše je, da kar začnemo. 3, 2, 1, akcija! Gremo! Čas je za prvo vprašanje, s katerim si lahko priborite dva korenčka ali pa peteršilj in drobnjak skupaj. Ok? Vprašanje se nanaša na pristavljenko. Kje je dobila svoje ime? Matic. Ime je dobila potem, da so pri koncu srednjega veka so jo pristavili na ogenj in so lahko šli po opravkih, saj si je dlje časa kuhala. Bravo, Matic. Kaj boste izbrali? Peteršilj in drobnjak. Ok. Izvoli. Hvala. Naprej kuhat. Manca, ne se sekirat. Tudi vi lahko dobite te dva korenčka. Povej mi, kako pristavljenki rečejo v sosednjih vaseh. Lahko se posvetuješ. Kako? Zmetanka. Kako? Zmetanka. Je na Z. Dekleta, pomagite. Zde. Vanka. Zdevanka. Evo, dva korenčka. Gremo naprej kuhat. A potrebujete kaj za kakšno sestavino še za poteček? Smetane ni imamo. Smetane ni? Ja. Jaz vam lahko priskrbim smetano. Koda Matic. Pridi sem, Manca, na voljo je smetana in maslo. Vprašanje je, odkot izvira gorjanski poteček? Oba naenkrat sta, tako da naenkrat odgovarta, 3, 4. Iz Gorjancev. Iz Gorjancev. Smetana, izvoli Manca. Matic, še vedno si lahko priborite maslo. Torej, po katerem delu postopka je ta zanimiva jed, gorjanski poteček,
dobila svoj drugi del imena. Ker testo je na del, po postopku plasteh potlačimo. Po teptanju plasti. Bravo. Evo, maslo. Fantje, a lahko že kaj poskusim? Ne še? Ne, ni še. Dekleta, a lahko že kaj poskusim? Tudi ne. Dobro, pol bomo pa še malo počekali. Naši mladi kuhari so zaključili s pripravo dveh lokalnih specialitet, podgurske pristavljanke in gorjanskega potečka. Pred naši dve ekipi je bil danes postavljen kar velik izziv, ampak kot vse kaže, jih to le dodatno motivira. Punce, lepo ste se potrudile. Lahko poskusim? Seveda. Ok, pa začnimo. Izvrstno, punce. Grem še k sosedom probat. Pristavljenko, ok. To bi morali vsi probati, tako da mi je kar malo žal, da ne morete. In kako se pa ta poteček zdaj proba? A to je vse zame? Žlico. Ja. Žlico? Ja. Kar zasadim in... Ja. Ok. Tako ne. Tole je res dober. Zagotovo še pridem kdaj na Dolenjsko, ne? A lahko? Še pridemo. Meni se je kar zdel, da boste obe jedi tu nekje, tako da težko se je odločiti, katera je boljša. Zato mi boste pri izbiri zmagovalca pomagali vi. Vse, kar morate narediti, je, da na naši spletni strani glasujete, katera ekipa si bolj zasluži zmago. Katera? Mi! No, to boste presodili vi, saj bomo izmed vseh, ki boste glasovali, izžrebali nekoga, ki bo prejel super nagrado. Veliko sreče jim želimo, je res? Je. Uživajte, imejte se lepo in se vidimo kmalu. Adio! Adio.